V treh dneh se je na treh metliških trgih zvrstilo zelo veliko dogodkov. Okronali so novo kraljico metliške črnine. Janja Husner je krono predala Katji Jakljevič z Grabrovca pri Metliki. Počutim se odlično, na odru je bilo sproščeno z malce treme, ampak sem uspela in upam, da bo tako tudi naprej na moji kraljevi poti. Čeprav je vino rdeča nit vinske Vigredi, so organizatorji poskrbeli za številne kulturne, zabavne, pa tudi športne dogodke. Na tek po Urbanovi poti se je podalo več kot 100 tekačev, iz Ljubljane pa je na Vigred prikolesarilo okrog 300 kolesarjev. Kako je bilo na poti? V redu, malo je dež pao, dobro pa kar šlo. Pozornost obiskovalcev v Vigredi so pritegnili rokodelci, bogata kulinarična razstava in delavnica peke belokranjske pogače. Imajo radi pogačo, je radi pečejo in seveda radi jejo z dobrim vinom ob šanku. Koliko pogač, jagenčkov in drugih dobrot so pojedli in koliko vina popili, sicer nismo izvedeli. Mislim, da bodo to potegnili črto sami vinari, šankisti, ki so tukaj, ampak ne, če opazujem, sem opazoval, se je kar trošilo. Med obiskovalci Vigredi je bilo letos veliko ljudi z druge strani Gorjancev, pa tudi z drugega brega Kolpe. Mi smo malce več oglaševali tudi zunaj Bele krajine, še posebej smo pojačali oglaševanje na Hrvaškem in to se nam je obrestovalo letos. Pravi metliški župan, ki je na koncu zadovoljno ocenil, da je prireditev uspela v vseh pogledih. Glede na vse, tudi malo slabega vremena, mislim, da smo uspešno zaključili tudi 33. vinsko Vigred. Zato ni dvoma. Vinska Vigred bo v Metliki tudi prihodnje leto.